Gala, budimo tako, in pa bojo stožice polne. Na naslednji glasbeni nastop in sicer, kot sem prej povedal, sedmo mesto oziroma številka sedem je zaenkrat magična, ki je še nismo presegli, ali bo nocoj maje uspelo, ne vemo, Omar pravi, da ja. In sicer je tukaj še druga, ki se lahko s tem pohvali in sicer je ima skladba naslov Ne, ni res. Se veste, koga bom napovedal, skupaj z našim hišnim bendom, vse v živo, Nuša Derenda. Nuša, bravo, fantje, skratka, komad, ki je super, tudi že skoraj po desetih letih, devet let se mi zdi, od Nušine udeležbe. Deset. Deset že? Devet od naših, ja. Imamo naslednjo leto deset. No, takole, deset.